Kaj neki? Ti krpan, je govoril silno govor, brusi. Vidite, kako je kobilico, nek se stavil, kako že nisem zgledal na mizo. Ah da, spominjam se ga! Če ne bo krpan zapravka premagal, ga ne bo nihče. Tako vam vem. Res je, precej se mora von poslati! Pravimo vrdal, tak je, da ga nišče ne odstrahuje. Veliko gospodo je boščaka nam je že pobil, pa smo rekli, če ga živ krst ne zmore, krpanovo, ti si zadnje upanje cesarjeva in Dunajskega mesta. To je sveta jelika, cesarjeva. Kaj ti pa je? Čini te križ, da žaluje? Če se spusti z velikanoma, kaj pomaga, kakor drugim zagon njemu. Doslej se že nihče ni vrnil iz boja. Krpan z vrha! Ali me še poznajo? Kaj bi vas pa ne? Saj je minilo še ne 2 leti, kar so se videla. No, vidite še kaj zdravi, zapršte, na vaše listu vidi. Kaj pa imate ljubo zdravje, ko pa drugo vse narobe gre? Saj si že slišal pre velikana. Kaj deneš ti? Kaj bo iz tega, če se kaj tako ne preonegavi? Ja. Tega bi ubil, lej. Koga bo drugega? Glavo mu pa malo vzeli. Tako boljše, ti se tako ne misli, če se do zdaj ni. Glava bi mu vzeli. Zmerim da, ko bi jo le mogli. Ali ni da mislim pod koncem junaka, da bi mu jo vzel? Slišal sem, da vsi ljudje v sebe to. No, v svojem svetu se pa vse dobi. Pa bi se ne dobil tudi vnaka razbadalca. Kako se mu more človek tako pekceno v predikaciju, da se mu nikdar več ne bodo počile želje Hudinove razstajati. Če bo gada res. O tem, da se močancem se že uvili. Ali pomisliti. On je orožala in snagi z njim. Ti pa si prenašal zdaj bruse in kresilno gobo. S ulice in mečem in da še nisi videl druge, kakor v cerkvi na križevem botu. Kako se ga boš pa lotil? Veste kaj, vi se ne bojte, kako ga bom, iz čem ga bom. To je moj problem. Pan izbira in izbira, pa kaj prime vse v rokah zdrobi. Neverjetno silen človek. Če ga moja natura vide zona, kako vide. Vidiš, da si srčnega in vpraša, veš kaj kmali izpraša. V čem si bom pa izbiral? Sama igrača. To ni ta velikana, ki mu pravi za brdal. Tudi za mene. Kje imate kaj boljšega? Če to ne bo znate, potem sam ne vem kako. Večjega in boljšega nimamo. Veste kaj? Pokažite mi, kje je katera kovačnica.
dolgočasni slavo za njim, če si takaj. Kar se tiče brdavca, to ni igrača, kakor bi kdo zapodil vrabca iz grma, ki so bil vsakega osebka in tamna. Koliko enako je že pobil? Kje je še kateri, ki bi se še upal nanj? Ali? Zapomnite, čist starost, kar sem obljubil, bom storil. Pa če od jezda pobukajo vsi obrekovalci, ki me osirajo privat. Da bi se le vsi ljudje vselej držali se svojih besedi, tako kot se nameravam jaz. Ako me Bog ne udari, seveda, pa bi nihče ne vedel, kaj se to pravi laž. Ali? Svet je hudoben in ne ve, da je Bog velik, človek majhen. Nekatere matere kruh, ali tako britka usoda me vendar nikoli ni gonila, da bi se moral s kmetom bojevati. Tudi če se spusim z njim tako pijan, da mački teta rečem. Zmagam kmetavca, ki ima toliko pameti v glavi, kakor žaba bolna trebuhom. In vi, drugi, dvorne šeme, zavalušni slavopeci, ščebetavo društvo zarobljenih vrabcev, gnila avstrijsko cesarstvo. Slad vam res razrušim. Glejte, še ptički vedo, kaj bo. Iz Dunaja vrata beže, ker je ustojeno, da to mesto meni v roke pade. Ar! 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 Ali on se le zvišo uvika, da mu ne more režirega. Enkrat so bili izvedeli, da se napravljajo ptiči. Slizar je dan naden, da bi se ga lotil. Bilo jih je 15, ali on jih je le pisano pogledal. Prije prvega se druge zimo mladi, da so vsi podplasili skazi. No, to si velja zapomniti. Predzrten, bahav, samošečen divja, vse se ga boji. Jaz mu že pokažem. A najprej nas mora razrešiti te podavske na to. Hote, naj se me le varuje, če mu je življenje ljubav. Levančko! Kaj pa ti tukaj? Kuharica sem. Mira, da te ne bom spoznal. Še zdaj nekaj pa z jabolka krana. Jabolka krana? Seveda. Če ne smišljuje se rodina. Krpane, dam ti, kar želiš. Če bo zmogel tolikega sovražnika in odzel mesto in dežele veliko nesreče in naboge. Nimam je take stvari v cesarstvu, da bi vedel. Ne dam ti je, ako jo hočeš. Celo Jerico, mojo edino hčeri imaš na ponudbo, ako nisi jo ženil. Ženjen sem bil, pa nisem več. Ranica je umrla. Druge pa nisem iskal. Dolec je! Dolec je! Vašo včer sem že videl. Če je še tako pametna, kakor je lepa, pa te je najsele moja ugonja vamnica. Skrije pred njo vseh rečeš. In če se to vse do dobrega premisli, menda bo najbolje, da vam ostane cesarična, meni bi pa vdovstvo. Ne boš je imel, ne! Lipo si mi izplinil, moje včere pa ne boš. Sram se vodi moj mož za kmetov, kot moja cesarsko kri. Sram vas vodi moje gospodje, da mora kmet za vas bojevati vse. Še dan bi lahko lipa stala, ko bi vi kaj veljali. Pa se vem, kaj so se obabili, možje in vsaka baba in umna, katera se moži.
se napije, pa da Janče, da se naje, kako da njegova testa navada. Pote, pa brez prite vrata, jaj se spusti podavši, če ga kar zna. Ja, to odpirati, kdo bo meni odpira? Pa ti počakaj, no. To je kome poslal kočino in 4 konje. Jaz ali vi? Ma ti se nesprti ste, no. Meni ni bilo Dunaja treba, mene pa Dunaju. Daj mi pa pometali z menoj. Pa da ne bo napak se malo pomisliti, kdo si taj si in kje si. Posile, kako se taj človek obnaša. Pa zakaj je prišlo vse to? Samo zaradi 3 lipovih vej. Ali je bilo tisto drevesce vaš bog ali kaj? Takšno drevesce radi za takim grmom, ker para pa ne dobiš na vsakem cesarskem dvoru, ne? Niti za vogalom. Hvala Bogu. Na svetu tvora ti takšno prenikirno posluša. Ali ga bom podačal, mi to kada se lahko skrega, kar ga bodo in domu zabili. Grenki besed je bilo slišati dovolj. Več kot preveč. Ali kaj nam pomorejo hude besede za mene in obtožbe? V boju zoper velikansko nevarnost, ki še zmeraj kreti uničiti nas, našo deželo in naše mesto. Čas je, da strpno vero zdaje zimo, slepe plamene prepirljivi strasti in načo mislijo prizadevnosti. Noču vrnemo čudnim zunanjim sovražnikom, ki nam v tem trenutku bolj kot zdajkoli prej kreti uničiti nas, našo deželo, mesto, imetje, vero in prihodnost. Jaz sem vam povedal, kar vam je šlo. Ne mislim govoriti nobene žale besede več. Zdaj pa v boj! Ali je to tisti krpan, ki so ga poklicali nad me tako daleč, tam z vrha od Svete Trojice? Točno tak! Gledaš v človeka, ki ga je Bog poslal, da ti odstrize glavo. Mar bi rajši ostal doma za pečjo, da ne bi cvelil svoje stare matere, ako jo še imaš. Da ne bi žalil svoje žene, ako ti jo je Bog dal. Pojdi mi izpred oči, pa le naglo, dokler mi srce je še osmiljeno. Kadar me zgrabi jeza, ležal boš na zemlji krvav, kakor je sam cesarjev sin in 100 drugih. Če nisi z Bogom še spravljen, urno skleni, kar imaš. Moja misel ni dolgo čakati, mudi se mi domov za peč. Tvoje besede so mi obudile v srcu živo željo do svoje peči in do svoje koče. Pojdi torej in nazaj se ne ozira. Ali poprej vendar ne pojdem, da tebi vzamem za govedno glavo. Pa ne zameri. To me naroči moj gospod, sesar. Jaz nisem videl ne zate, ne za tvoje velikanstvo in za vse krvave poboje. Prijezi bliže, da ti podava roke. Pravijo, da Bog nima rad, če kdo pride z jezo v srcu pred sodni stol. Martina, zdaj svojim vsemogočnim prstom rižeš usodo tega cesarstva in narodov, ki se njim krušni oče. Zgodi se tvoja volja. Amen. Amen.
bom že pomiril sestarico, ki je gospa prav dobrega srca. O tem se ne meniva. Ali kaj bom jaz, Krpan, delal pri vas? Moje ime odnaša nek pač je rastovo, kakor hrastova skorja. Ali vsak je nastanko tak, kako ga je Bog ustvaril. Vsak ima nekaj nad sabo. Če ne štira, morda je pa škrba. Ja, saj si morda že slišal, da ima kralji in cesarji tvorne noči. Že to sem slišal. To so možje šaljivih besed, ali nismo dragi. Da, moj bi ravno umrl. Včeraj smo imeli 8. dan za njim. Bog mu daj dobro. Morda bi pa le ti prevzel njegovo službo. Kaj meniš? Zvitorepec si, šaljiv si, smešen si tudi. Vse krščanstvo ga nima tebi ratega. Veste kaj, enkrat sem živi vaš norec, dvakrat pa ne bom. Še alta ne gre drugič na led. Smejalo bi se mi malo in veliko meni in zarobljeni pameti, ako bi to storil. Res je, Krpan, Dunaj si odel. Zato boš pa dobil vina, 100 pa 48 krački bomo dali. Zato pa se motri zbog svoje smrti. Govorila sem, da ti damo 48 krač. Vse to moraš pa domov na Kranjsko spraviti, ako hočeš povedati. Prodati ne smeš čisto nič. Ne tukaj, ne na poku. In ker zdaj tukaj nimamo nobenega brdavca več, mislim, da je najbolje, če vkledaš svojo kazi, kot ti praviš, da je kobinica, in lepo počasi ljudja. Veste kaj, Bog z vami, pa nikaj kar ne zamete. Ma ti! Kako, no? Daj še to povedati. Še vem, da nisi voda. Pogovorila sem miru. No, prav. Skoraj bi bil pozabil, kar mi že dolgo leži na jeziku. Nekaj ste mi bili srečali, izgubili so snegu, kaj ne? Predlansko zimo. Da. Kaj sem pa nesel na tovoru? Mru ste pa grešili v Bogu. Takrat, veste, vam nisem bil resnice povedal. Saj se nisem bal ne vas, ne vašega počijaža. Angelsko znal in kot pivico sem bil prenašal. Ti? Pa taka je le. Kadar človeka skarega pota na sukre, naj bo še tako močan, pa se vseeno boji, kadar veja udari. Pregovor pravi, da se v taki zikiri najde toporišče. Tudi ti, Krpan, boš na smrti užival svoje sreče. Tvoje reči so se tako nakopičile, da se bomo morali vreči preiskava. Kdor kupčuje z angleško soljan škotskim viskijem, je nevaren človek. Takšno početje je zakonsko najstrožje prepovedano. In to v državi dela škodo, sam bi sprosil njeno mačehovsko ljubezen. Tradicijo boš malo skusil. Hej, primi taka! Da, primi! Dobre bo! Da ti, dolgopetec, ki je tvojega ministrovanja komaj za polno pet! Da enostavno peskote vržem čez svetega Štefana, ki so i tam sredi mesta. Nigarno praznih besed ne razdirajte. Martin, leti meni povedi, če bi še kaj rad. Niva ne bova ostala v sovraštvu, če Bog da ne. Minister Gregor, in pa kaj tiho bodi že, jaz vem, kako je prav? Poslušajte me podaj. Moje bojevanje s prodavcom, vem, da je imena vredno. Kaj se zna? Morda bodo postavanči še skladali pesmice o naju, o meni. Ko ne bo ne vas, ne mene, ne kosti, ne prsti. Pa naj bo, kako hoče. Vsak dela da se vedem plačila, torej tudi jaz. Dajte mi takšno pismo, ki bo veljalo pri vsej deželski in duhovski gospodi, pa tudi svoj pečat morate podariti, se razumete? Da bom lahko mirno hodim čez mejo, drugega ne živim. Minister Gregor, vzemi pero pa zapiši, kot je Martin rekel. Martin, ti pa nocoj tako še ne pojdeš z sobora, ker se že noč bliža. No, bom pa še eno noč ležal na dunajskih žimnicah. Že tako silite. Čeprav me že močno vreče tja gor na vrh pri Sveti Trojici, kjer spimo na koruzni slami, pa zato sladko sanjamo. Potem pa kar neki koruzni, hvala. Maritanka! Daj, bolje, da so kost. Tako sem... Jedala Krpana, kaj redi so kost. Da, tako je.
malo rečiti. Boš že grem poiskat stanje Prašek, žaj da izima. Ko bo zdaj prekoval, bo spil moj zvane, ki vam ležal. Zaradi zločina prekupčevanja angleško-solinškotskega viskija. Ker tani svete trojice obešili.
pamet bude plesio. Če ne bo drugače, te bomo pa z ministrom Gregorjem umorili. Joj, kako težko je biti spesan! Jetnik prosite za rož za milost, da bi 2 dni pred smrtjo poslali mu duhovnega, da se z Bogom spravi, preden se poda na pot, kamor pojedemo vsi za njim, bodi si tesar ali berač. Svojega večnega prerokovanja, čistica, malo če ali kaj drugega pove. Drugega nimam kaj. Kakor mi Boga in duši, ki jo bo sodil, vrš sveti krivično zopor uhovega krepana. Še danes smo pripeli duhovnega, kako se spodobi za kristjana, kada se loči od tega sveta. Kdor bo govori drugače, naj ga zadene Božja roka! Otca in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Brat Krpan, ali še kaj drugega želiš od mene? Še nekaj bi vas rad prosil, oče. Ako me ne odrečete, seveda. Ne govori. Glejte, tvoja zadnja sporočilo bi rad pisal, pa ne znam pisati. Ali bi hoteli vi popreti za pero in načrkati, kako bi vam naročil? Iz srca, ti govori, jaz bom pa pisal. Svojo dušo poročam Bogu. Hišo, kar imam zemljo v njej, svoje sestri misli. Naj se mu vži in stori, kakor je volja. Le mojega hravnega brata Jožita mora tja nositi do svoje smrti hraniti. Ker bo nas obvešen. Obvešen. Še nekaj mi leži na srcu, oče. Ne povej. Pošli še to mojo poroko, tja gor na vrste, sveti tradici. Pa povejte, zakaj me sprostijo. In lepo jih pozdravite. Prav. Še eno prošlo imam. Ne govori. Ne se, vi lahko dosežete pri predstavljanju. Drugi nihče ne. Svoje mesarice
zadnjič videl, ki sta mi pomagala premagati mojega edinega sovražnika, razen mejača. Pa še ta je bil cesarjo, ne moj. Hvala Jezu, Bog s tabo in s tvojo dušo. Sem ostal od tvoje sekire zaklan in tu bodo moje kosti nezagrebene ostale. A tudi ti, kmetska prevedenost, zvita kakor avlno rod, obležiš jutri za rana kot obešenec na Dunajskem polju, brez časti. To ti bo slavno plačilo, ker si meni glavo vzel. Plačilo je glavno, to priznam, a za cesarja in domovino še enkrat ubiti se dam. Odkot si pravzaprav doma? Kranjska vrča sem, od medica na nogi do poštenega klobuka na glavi. Tako kot ne, da Dunajskemu knezu služiš. Mar nimate na Kranjskem svojega vojvode? Mar se spodobi take vojnaku tujcem hlačevati? Prsti ne izbira ne piča, ne gospodarja. Meniš, da se mi še ni posekilo, kako gospodski tujci z vseh strani bira našo kmetsko preprostost. A, zapomni si, vse na tem svetu mine. Mine tudi to. Takšna je moja vera v prihodnost. Oprosti, moram še očetu svojemu malo Azijo. A pred zoro se povrnem v te mrzle kraje, da vidim tebe, morilca svojega bingljati na vešaljih, brez časti. Bog ti daj večer pokoj. Dober večer, Krpan. Zadnji dober večer na tem svetu. In zadnja večera tudi. Bog daj, da bi se na une pole štela prišla. Bog daj. Jutri bo tvoj zadnji dan. Ljudje te bodo hodili gledat. Tudi udarci bodo dajali. Tisto deneš, kamor češ, pa večji del se daje za svete maše. Zdaj pa se le najej in napij. To je pri nas navada. Oče, dajte mi kim, da niso še zadnjič roke. Tega pa ne smem, ker mi je prepovedano. Pa naj boste tam, kjer sta. Zdaj me pa pustite samega. Hvala vam za vse, kar ste storili dobrega. Ni zakaj. Srečno. Bog. Rekli so, da so kovane verige. Prišla sem te rešiti. Prost sem! Svoboda! Dunaj me nikoli dolito zvidal ni! Bog daj, da me tudi poznani zdaj reč ne bo! Hvala ti za rešitev, srečno! Krpan, jaz bi šla s teboj. Kaj se ti plaši po možganju? Ne veš, kako bi se debelo uštila, ako bi samo za en dan okusila trpljenje v naši hribi. Tako me skušna in razvajena, pa tudi nisem, kot se ti vidim. V jahanju in pri plesu žene marsikaterega naših gospodiča. Pa tisto ne rečem, tisto. Glej, zdajle skočim skozi okno iz stolpa na tla, preskočim zid in se poženem po mestu v tek naprej in naprej. Ne bo več delo v mojem življenju, ki bo miren, varen in ugodil zapisan. Brez domec in izobčenec bom, vojaški ubežnik. Drugačni veliči in vojaki tvojega očeta me bodo hajkali po podeželju kot steklega volka. A ne bodo nič praviti, se razume? No, tukaj pa zdravo zani, mi dva res nismo za oku. Krpan, in kar ne mencari sem se prav. Me hočeš, če te hočem?
usta. Pa nikar iz rjavega usta tako zvedito ne rekel, da bi se za hribom bliskala. No, res sem že mi srečno. Krpan, na poljubo zdaj. Ega, se ne bom branil. Potrebuje minister Janša. Minister videli 7 gledaliških dogodkov, 7 osnovnih šol, pod mentorskim režijskim vodstvom 7 režiserjev oziroma mentorjev. Imeli smo možnost videti pravzaprav vse gledališke elemente kot posamezne člene v verigi gledališke umetnosti. Naj si bo to gledališka šminka, kostumografija, scenografija, glasba kot scenski element. Da ne govorim o umetniški besedi kot enem najmočnejših izraznih sredstev vsakega igralca, telesno izraznost, kot pravimo igralci. Skratka, kdor je bil pozoren v današnjem lepem, prijetnem in tudi poučnem dnevu, lahko marsikaj odnesel. Nekateri ste dobili nove izkušnje, nekateri ste se prvič v vsem dober način zastavili, nekateri ne in tudi zadnjič ne. Vsem sodelujočim, vsem mentorjem in vsem režiserjem iskrene čestitke in hvala za umetniški užitek, ki ste nam ga toliko v današnjem delu nudili. Mnogo uspeha pri nadaljnjem delu, še več uspeha in upam, da kmalu nasvidenje na naslednjem srečanju, to je na območnem srečanju gledaliških otroških skupin.
Istočasno za zaključek pa vabim vse mentorje in režiserje, da se po približno četrturni pauzi, akademski četrtki, ponavadi pol ure ali 3/4, udeležite skupnega razgovora o vseh predstavah v prvem stolki v zvornici. Najlepša hvala vsem za pozornost in nasvidenje.